Dragi gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Nova 24. TV. Danes smo dobili razglasitev arbitraže, težko pričakovane, in izvedeli, kakšna bo meja med Slovenijo in Hrvaško. Kakšna je odločitev, ali smo nad njo lahko zadovoljni ali ne? Veliko polemik je bilo predtem, tudi sedaj so, ko je odločitev znana, kajti potrebna je zelo natančna analiza, da dejansko lahko ugotovimo. Kakšna je odločitev, ali je dobra ali je slaba? Z nami v studiu je Boris Tomašič, politični analitik in voditelj oddaje Hobotnica. Boris, prav lepo pozdravljen. Jure, pozdravljen. Rezultati arbitraže so bili pravkar predstavljeni v Hagu. Predsednik sodišča je predstavil tiste ključne ugotovitve, oziroma celotno sodbo. Kako iz teh prvih občutkov ocenjuješ, da je ta sodba razsodba, uspešna ali neuspešna, predvsem z vidika Republike Slovenije? Ja, zdaj, Hitra ocena, nismo se še uspeli v detajle poglobiti, je, da razloga za zadovoljstvo ni. To bi, to bi rekel prvo oceno. Zdaj, če greva pogledati, kaj se je zgodilo, kakšna je razlika. Specifično po točkah. Tako. Na kopenskem delu je sodišče zauzelo stališče, ki se ga je skoraj dosledno držalo, oziroma po tem, kar je bilo slišati, da je upoštevalo meje katastarskih občin. Tako, Recimo, nekatera območe je, je Slovenija dobila, nekaj izgubila. Recimo eh, dobili smo eh, dele v Prekomorju, eh, v Beli krajini, izgubili smo Trdino, Grh, vrh oziroma Sveto Gelo, ki je bolj strateško pomembna zaradi te vojašnice, ki, ki je šla na hrvaško stran, eh, po drugi strani je šla. Eh, Meja po sredini reke Dragoņi, tako da so nekateri zaselki ostali na Hrvaškem. Ključno vprašanje, to je pa tisto, ki je strateškega pomena za Slovenijo, je pa meja na morju. Torej, ali je ta stik z odprtim morjem? Ja. Najprej je uh, arbitražno sodišče odločilo, da, je, da ni celoten zaliv slovenski, da ni Slovenija stoprocentno izvajala jurisdikcije in je nekako rečemo temu. Dve tretjini, tri četrtine zaliva eh, eh, dodelilo Sloveniji, eh, preostanek Hrvaški. Ključno pa je vprašanje eh, dostopa do mednarodnih eh, voda. Zdaj, če pogledamo. Eh, To, kar je zdaj odločilo e, arbitražno sodišče, je bistveno slabša odločitev kot je bila odločitev e, spo, na sporazumu Dr. Ošek Račan, ki je bila za Slovenijo minimum od minimuma. Pogosto pogledamo na, na ekranu, vidimo e, dogovor Dr. Ošek Račan, se pravi po e, obrobu e, hrvaške, hrvaške obale in potem je e, meja, tu je ta zelena. Ostro zavila levo proti italijanski meji, in potem je bil določen koridor mednarodnih vod, tako da je imela Slovenija neposreden stik z mednarodnimi eh, vodami, tam je bil pa tisti trikotnik, ki je bil še hrvaški, zato da je zagotavljal eh, eh, hrvaški mejo z Italijo. Eh, zdaj, pa če pogledamo, kako je pa odločilo eh, arbitražno sodišče, pa vidimo, da je eh, se pravi od eh, konca eh, Savudrije. Je bistveno bolj proti Italiji meja postavljena, in uh, se pravi, smo dobili manj teritorijalnih vod, bistveno manj uh, kot smo jih imeli na Raju, smo... se pravi, slabši. S slabši kot slabši sporazum, da nočem kračati. Druga, za me, bolj problematična uh, odločitev pa je, da v resnici nismo dobili stika z mednarodnimi vodami, to, kar je bila naša zahteva. Ampak nekaj vrsto. Do stop ali zgolj pravico do stopenja. Ta del, ki je bil, če se še vrnemo, karta nazaj. Ta del, ki je bil po sporazumu DNO, še kračen, določen kot tunel mednarodnih vod, je tu določen kot hrvaške vode in po katerih ima pravico Slovenija pluti in se tretirajo kot um, mednarodne vode. Je pa to pod jurisdikcijo Hrvaške. Se pravi, Slovenija lahko pluje. Nemoteno do mednarodnih vod, lahko ladje dostopajo, uh, upoštevati morajo hrvaške, hrvaške zakone. Slovenija v tem delu nima pravice ribolova, izkoriščanja uh, naravnih virov tega dela, tako da je to bistveno slabša uh, odločitev. To, Kaj to pomeni, bojo še strokovnjaki za pomorsko pravo povedali, ampak zdaj na, na prvi pogled to, kar je, je to slabše. Se pravi, neposrednega stika z mednarodnimi vodami nimamo, čeprav je sodišče reklo, določamo stik na takšen način, da imamo mi pravico uh, uh, priti do mednarodnih voda. To je Kvalitetno, bistveno manj, kot smo pričakovali, in po mojem tolmačenju je to manj, kot smo zahtevali v arbitražnem sporazumu. Kot sem rekel, strokovnjaki se bodo morali usesti in razmisliti. E, jaz, po mojem mnenju, tako na, na prvo žogo nisem niti še temeljito preučil tega, kar so zapisali. Jaz to razumem, da nismo izpolnili e, četrte točke arbitražnega sporazuma in sklepa. Državnega zbora se pravi, da mora imeti Slovenija stik z mednarodnimi vodami. To pomeni, da lahko neposredno iz svojih teritorijalnih vod vstopa v mednarodne vode. Po tej odločitvi temu ni tako. Mi gremo čez Hrvaške, imamo neko vrste služnostno pravico, da bodo ljudje mogoče lažje prišli do mednarodnih ja, vod. Pravico je, kot, se pravi, mi imamo, smo dobili služnostno pot do mednarodnih vod. To je pa, po mojem, moje premalo in to ni to, kar. So bili stik z mednarodnimi ja, vodami, in sedaj pride faza implementacije tega sporazuma, oziroma te razodbe arbitražnega sodišča. Meniš, da bodo implementacije prišle, tako kot je bilo dogovorjeno, kaj bodo sedaj storili Hrvati in na zadnje, kaj bo ostorila Slovenija? Zdaj, uh... Nismo še slišali uh, odziva niti slovenskega vrha, v tem trenutku ravno uh, poteka. Ne vemo, kaj so Hrvati rekli. Hrvati so vnaprej rekli, da ne bodo uh, spoštovali. Po, moja ocena je, da bodo Hrvati uveljavili tisto, kar jim odgovarja, kar je. Mislim, da recimo vojašnico na trdnjavem vrhu bojo uh, uh, takoj hodili med za svojo, tak, tisto, kar jim pa ni po godu, bodo pa, pač rekli, da arbitraža ne obstaja. Že samo zanimivo vprašanje bo, da če sem prav videl to razmejitev v Piranskem zalivu, je to sporno hrvaško škočišče sedaj v slovenskih vodah. Prav zanimivo bo videti, kako bo Slovenija to uveljavila. Zagotovo se na silo to ne da, potreben bo dogovor za Hrvaško. Koliko medsebojnih ja, odnosov? Koliko se bomo uspešni, uspešni v teh dogovorih, to je pa moja ocena, ki že nekaj časa ta vlada. In ta zunani minister in ta predsednik vlade tega niso sposobni narediti. Bomo pa videli odzive, odzive vrha, po mojem, da bodo vsi zadovoljni, da smo in bodo poskušali interpretirati, da smo dosegli tisto, kar smo hoteli in da, hvala Bogu, da je te zadeve konec. Ne, ni konec. Sedaj se šele začne implementacija. Drugo pa je to, to pa. Resno opozarjam, jaz upam, da se motim, ampak glede na to, kar smo slišali, kar smo prebrali, ni, mi nismo dobili neposrednega stika z mednarodnimi vodami. Se pravi, mi iz svojih teritorijalnih vod ne moremo priti do mednarodnih vod, direktno. Cilj, traže, bil, tako, tako smo mi razumeli Junction, sodišče ga je razumelo drugače. Je, se pravi, Zdaj, če bi semantično rekel, mi smo hoteli dostop do mednarodnih vod, dobili smo pa pravico dostopa preko hrvaških vod. Se pravi, ta tunel, ki smo ga prevideli, je tunel, naša pravica iti preko hrvaških vod. Skratka, odzive bomo v prihodnjih urah. Spremljali zelo podrobno vse, ki se bodo odzvali, tako slovenski in pa hrvaški politični vrh in seveda tudi celotno slovensko politiko. Tako da toliko za enkrat iz noč 24. TV ob 19.30 uri podrobnejša analiza in ob 19.55 uri oddaj aktualnost z dr. Dimitrijem Ruplom in dr. Milanom Zverom, bolj podrobnejša analiza tega razsodba arbitražnega sodišča. Tako da, dragi gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost, ostanite v naši družbi še naprej in spremljajte nas, kajti danes bomo še veliko povedali o tej razsodbi. Lep dan vam želim še naprej.